Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva na velikonočno soboto, 3. aprilje. Dopoldne pride luna v kozoroga in vas podpre v tradicionalnih pripravah na veliko noč. Pri tem boste skrbni in poskrbeli za vse družinske člane ter tudi domače živali. Merkur se poslavlja iz znamenja rib, pri tem boste lahko spoznali, kje ste pretirano čustveni in solidarni in kje bi bilo potrebno drugače se obrniti, tako v pogovorih kot v dejanjih ter načinu razmišljanja. Bodite strpni do drugih in samo dovolite, da se vam pokažejo stvari, ki jih prej niste opazili, pa so za vas pomembne. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, raki, device, kozorogi in ribe. Pa lep dan!